Naprej. Naprej. Ta bomo težja. Sosed Sani, ne? Ja. Ma zdaj novo bejbo. Ja, tako sveže, sveže. In rad bi tako... Se mora izkazati. Mora se izkazati. Ja, ja. Kam jo pele? Ej, dej mu reči, kar na Blejsko, no. Blejsko? Ja, kar ne, na Blejsko. No, to je pa največja klasika. Ja, vem, no, sem oni imajo tam, veš, res se lahko izkaže, pa dobro lahko tile jest, pa vse tako, no. Toda kar Blejsko, lej rok, ne sme za frkanca, veš. A se pravi, da je neka klasika na začetku, pa še vedno, ker je on iz Ljubljane še vedno dosti blizu, da če bo hodil, da lahko uide. Lahko uide, pa tudi ona lahko polko normalno pride domov, veš, če bo stala brez prevoza. Okay, okay. Da ne pelja, ne ja, z nekam v rovce. Da je neka težka relacija. Ok, dober. Dobar.